Spoštovani in dragi udeleženci današnje konference, bodite lepo pozdravljeni. Danes je naša jubilejna 10. konferenca na temo Obnovljiva in učinkovita raba energije Slovenije do leta 2030. Današnja konferenca poteka tudi v okviru praznovanja naše 25. obletnice prelepe Slovenije. In darilo, ki ga želimo posvetiti Sloveniji, je, da pripravimo predlog, kako po najhitrejšem možnem postopku preiti na obnovljivo in učinkovito rabo energije, zato, da bomo prispevali v največji možni meri zniževanju emisij CO2, torej toplogrednih plinov, in zato, da bomo omogočili razcvet razvoja inovacij, znanstveno-tehničnega napredka in posodobitev vzgojno-izobraževalnih programov v smeri naše prihodnosti. Obnovljiva in učinkovita raba energije je samo eden del celovite nujne preobrazbe. Pred nami je tudi nujna preobrazba kmetijstva v smeri ekološkega kmetovanja. Nujna je preobrazba na področju prehrane. Zdrava hrana je temelj našega zdravja. In tretje, kar je nujno potrebno, je razvoj v smeri zelene industrije, zelena ekonomija. In kemija ne bo več petrokemija, ampak kemija na osnovi spoštovanja naravnih zakonitosti in naravnih materialov, tako da ne bomo škodovali ne okolju in predvsem ne našemu zdravju in zdravju vseh celovitega življenja na našem planetu. In zelo lepa hvala vsem, ki od vsega začetka ustrajate in sodelujete in dovolite, da se izjemno, izjemno lepo zahvalim našim predstavnikom Vlade Republike Slovenije. Med nama sta magister Klemen Potisek, državni sekretar Ministrstva za infrastrukturo, in magister Uroš Vajgl, namestnik generalnega direktorja Direktorata za okolje in prostor na Ministrstvu za okolje in prostor. In dovolite aplavz. Hvala vam. Ta aplavz velja tudi za razumevanje, kaj ti ves dan bodo sodelovali tudi predstavniki obeh ministrstev. Gospod Židan se opravičuje, sicer bi osebno prišel, ampak mu vsa gužva, v kateri se je znašel, ne omogoča. Ali bo koga poslal, to bomo videli, ker sem ga prosila. Tako, sedaj pa, če dovolite, najprej bomo prosili za pozdravni nagovor našega podpredsednika Državnega sveta Republike Slovenije, ki je tudi Šumenjak. Tako da sva zdaj dva sorodnika tukaj. Lepo prosim, Branko. Dobar dan. Res je, da sva daljna sorodnika, ampak sva se glih na tej konferenci prvič videla, tako da mi je to še posebej draga stvar danes. Zdaj, spoštovane udeleženke in udeleženci današnjega posveta, spoštovana predsedujoča, sorodnica magistra Martina Šumenjak Sabolj, cenje referente, gostje, poslanci, ki jih sicer ne vidim, ampak kljub temu jih pozdravljam, ker bi moral kakšen biti tukaj, državni svetniki, Rudi Matjašič, kolega je tukaj, potem cenjeni predstavniki gospodarstva, vladnih in nevladnih organizacij, lokalnih skupnosti, medijev in seveda predstavniki vlade,
in pa vsa zainteresirana javnost. Lepo pozdravljeni v državi, v dvorani državnega sveta, ki vedno gosti to konferenco o biomasi. Silovite podnebne spremembe z ekstremnimi pojavi, ki smo jim žal priča skoraj vsak dan, dokazujejo, da postaja naš planet zelo ranljiv ekosistem, ki ne dopušča več samovolje. Za podrto ravnotežje je v veliki meri kriv prav človek. To spoznanje, ki ga sicer nekateri še vedno zanikajo, postavlja pod vprašaj celoten civilizacijski ustroj. Ta temelji na potrošništvu, na brezmejni rasti in vsesplošnem napredku brez vsakršne odgovornosti. Kriza, ki smo ji priča danes, se je napovedovala vse že pred 40 leti. Črne prognoze rimskega kluba iz leta 1972 se neusmiljeno uresničujejo. Človeštvo je praktično izčrpalo že vse možnosti kvantitativne rasti, silovita rast števila prebivalstva, brezmejno črpanje naravnih virov, onesnaževanje okolja, uničenje biotske raznovrstnosti, globalno segrevanje in tako naprej. Vse to je preseglo dejansko kritično ravnovesje in vzdržnost. Kot opozarjajo znanstveniki, že živimo na račun bodočih generacij. Žal se tega še vedno ne zavedamo. Ne zavedamo pa se tudi, kakšno dediščino jim bomo zapustili. Bodo sploh še imeli pitno vodo, dihali sveži zrak, obdelovali rodovitno zemljo, vse to so vprašanja, ki jih je treba vedno imeti pred očmi. Morda bodo preračunljivo človeštvo vendarle prisilili k spremembam šele ogromni stroški kot posledica sanacij, katastrofalnih posledic neurij, poplav, suš in posledic, ki jih je povzročil človek s svojim neukim ravnanjem. Čeprav se nekateri gospodarski kazalci v Sloveniji izboljšujejo, pa se zaradi ustaljene razvojne strategije okoljska in zdravstvena problematika še poglabljata in napovedujeta rast stroškov. Čim prej bi bile potrebne korenite razvojne spremembe, za katere pa žal zmanjkuje sredstev. Zaradi številnih zlasti birokratskih ovir zmanjkuje tudi volje investitorjem, ki bi se bolj odločno preusmerili v obnovljivo in učinkovito rabo energije v Sloveniji in potegnili razvoj nivos naprej. Investicije v obnovljivo energijo so na vseh koncih sveta danes cenejše, rentabilnejše in že zaposlujejo več kot fosilna in jedrska energija. Leto 2015 je bilo na področju energetike prelomno, vse so bile svetovne naložbe v obnovljivo energijo v višini 286 milijard ameriških dolarjev, prvič večje od naložb v fosilno in jedrsko energijo. To pa je podatek, ob katerem se morajo naši razvojni načrtovalci in celotna javnost globoko zamisliti. Kot državljani se veliko premalo zavedamo, kako pomembno je, da politični odločevalci razumemo izzive časa, ki nezadržno prihajajo. Gre za velike razvojne izzive, ki bodo močno vplivali na življenje prihodnjih generacij. To pa z drugimi besedami na primer pomeni, da bomo morali na področju energetike postopno in v celoti preklopiti na izkoriščanje energije vode, sonca, vetra, biomase in toplote zemlje. Spoštovani, posveti v državnem svetu so odlična priložnost za stik in poglobljeno izmenjavo mnenj med civilno družbo in političnimi odločevalci. Na podlagi zelo kvalitetnih vsebinskih javnih razprav in posvetov smo v državnem svetu v preteklosti že oblikovali vrsto predlogov, sklepov in zaključkov, s katerimi smo vladi in pristojnim inštitucijam pomagali pri iskanju rešitev kompleksnih družbeno-razvojnih vprašanj. Razvojna vprašanja pa vsele zahtevajo zelo širok družbeni konsens in presegajo ozke strankarske interese. Državni svet lahko s posveti, kot je današnji, pomembno pripomore k iskanju družbenih sinergij in k bolj kvalitetnim zakonodajnim rešitvam. Verjamem, da bo tudi današnji posvet prispeval k potrebnim spremembam miselnosti na področju naših razvojnih usmeritev v luči uporabe obnovljivih virov.
Hvala za vašo pozornost in hvala, da sem lahko spregovoril danes tu pred vami. Najlepša hvala, gospod podpredsednik. Izjemna zahvala gre državnemu svetu, s katerim sodelujemo od leta 1999, leta 2000 in 2001. Smo izpeljali regionalne konference po celi Sloveniji in potem 2001 zaključili z prvo mednarodno konferenco v sodelovanju z Državnim svetom Republike Slovenije, sicer pa je bila prva slovensko-avstrijska konferenca leta 1994 v Jarenini, v vasi, odkoder jaz prihajam. In je bilo zelo lušno, je prišla tudi predstavnik RTV-a, prišel je iz Ljubljane, ne iz Maribora, pol pa pravi, ma kdo nas je v to zabačeno selo prevlekel? Je bilo zelo lušno, no, ampak v glavnem bili so vsi trije državni sekretarji vseh treh ministrstev in bili so predstavniki avstrijske štajerske vlade in predstavniki na področju biomase s predsednikom Avstrijske zveze za biomaso vred. Tako da naše sodelovanje je zelo intenzivno in upam, da bo ob naši obletnici tudi pokazalo prve sadove. Ti sadeži oziroma drevo rase zelo, zelo počasi, je staro več kot 25 let, ampak obupati ne gre. No in če dovolite, bi sedaj lepo prosila magistra Klemna Potiska, da v imenu Ministrstva za infrastrukturo pospremi, uvodno pospremi našo današnjo konferenco. Lepo prosim. Spoštovani gospe in gospodje, najprej najlepša hvala za povabilo na konferenco, ki je že deseta po vrsti. In pozdrav v imenu seveda Ministrstva za infrastrukturo. Zelo sem vesel današnjega dogodka, saj ste tukaj predstavniki stroke in primerov dobrih praks, kakor tudi razvojniki in oblikovalci politik. Sodelovanje vseh nas pomeni tisti pravi moment za uspeh v procesu sprememb na področju energetike. Naloga Ministrstva za infrastrukturo je, da pripravimo in izvajamo energetsko politiko na način, da je zagotovljena zanesljiva in konkurenčna oskrba z energijo na sonaraven način. Usmeritev k sonaravni gospodarski rasti pomeni spodbujanje konkurenčnega, gospodarnega, zelenega oziroma nizkoogličnega gospodarstva. In s tem omogoča prihodnim generacijam, da bodo lahko zadovoljevale svoje življenjske potrebe. Se pravi, moramo paziti, da svojimi odločitvami danes, in nekatere smo že kar dolgo sprejemali in posledice čutimo, a ne, da s temi odločitvami, da te odločitve pravzaprav popravimo in ne zmanjšujemo prihodnim generacijam njihovih možnosti in njihove pravice, da živijo življenje, kot jim gre. V predlogu usmeritev za pripravo energetskega koncepta Slovenije, ki ga je ministrstvo junija lani posredovalo v javno razpravo, je predvideno, da bi do leta 2055, glede na leto 1990, za vsaj 80% zmanjšali emisije, ki nastanejo zaradi rabe energije. Predvideno je tudi, da do leta 2035 dosežemo vsaj 30% delež obnovljivih virov energije v končni rabi energije, do leta 2055 pa 100% izkoristek trajnostnega potencijala obnovljivih virov energije v Sloveniji. Predvidevamo, da se bo delež obnovljivih virov povečeval v vseh segmentih rabe energije, kot je bilo že rečeno, se pravi, načrtujemo izrabo hidroenergije, biomase, geotermalne in hidrotermalne energije, toplotne okolice, sonca, vetra, bioplina in biogoriv, ki ne posegajo v prihransko verigo. Do leta 2035 bi morali izkoristiti celoten energetski potencial rek, ki ga je mogoče izkoristiti na trajnosten sonaraven način.
Dejstvo je namreč, da mora energetika v svojem najširšem pomenu zagotavljati storitve za gospodarstvo in državljane, ter obenem izhajati iz domačih danosti in prednosti ter interesov države. Slovenija je z direktivo o spodbujanju uporabe energije iz obnovljivih virov prevzela obveznost, da bomo do leta 2020 dosegli 25-odstotni delež obnovljivih virov v rabi brutokončne energije. V skladu s tem je Vlada Republike Slovenije julija 2010 sprejela akcijski načrt za obnovljive vire energije za obdobje od 2010 do 2020. V letu 2014 je bil delež obnovljivih virov v rabi brutokončne energije v Sloveniji 21,9-odstoten. V petih letih 2010 do 2014 se je tako delež obnovljivih virov povečal za 1,9-odstotne točke. V šestletnem obdobju od 2015 do 2020, ki je pred nami, velik del tega obdobja, pa bo delež obnovljivih virov treba povečati še za nadaljne 3,1-odstotne točke. Zastavljene vmesne cilje na področju ogrevanja presegamo, na področju rabe električne energije pa zaostajamo za predvideno dinamiko, predvsem zaradi zaostajanja investicij v nove proizvodne naprave, še bolj pa zaostajamo na področju rabe obnovljivih virov v prometu. Ker je v letu 2014 začel veljati nov energetski zakon, ki prinaša precej sprememb, med drugim tudi na področju scheme spodbujanja obnovljivih virov energije za proizvodno električne energije in ker so se od priprav akcijskega načrta za obnovljive vire energije zgodile velike spremembe, tako na energetskem kot gospodarskem področju, na nacionalni kot globalni ravni, smo se odločili za posodobitev akcijskega načrta. Ker so bili oktobra 2014 na Evropskem svetu sprejeti podnebno-energetski cilji do leta 2030, so v posodobljeni program vključene tudi projekcije proizvodne in rabe obnovljivih virov do leta 2030 ter indikativni nacionalni cilj na področju obnovljivih virov do leta 2030. Tako je bila izdelana posodobljena projekcija energetskih bilanc do leta 2030 in pripravljeno okoljsko poročilo. Okoljsko poročilo za akcijski oziroma okoljsko poročilo akcijskega načrta za obnovljive vire je bilo že poslano na Ministrstvo za okolje in prostor v pregled. Ko dobimo njihovo potrditev o ustreznosti, bo posodobljen akcijski načrt skupaj z okoljskim poročilom in drugimi prilogami posredovan v javno obravnavo, ta pa bo predvidoma v mesecu juliju, se pravi naslednji mesec. Ob tem bomo pripravili tudi javno predstavitev in na katero vas že danes vljudno vabim. Energetika je eden od najpomembnejših stebrov za gospodarsko rast. Zato je pomembno, da zagotovimo učinkovito in trajnostno izkoriščanje svojih naravnih virov in potencialov. Podnebne spremembe so spodbudile spreminjanje celotne svetovne energetske politike, ki pomeni prehod k bolj čisti energiji. Cilj nizkooglične družbe pomeni, da se bomo morali prav vsi prilagajati. Kar pa kaže na priložnost za napredek v prihodnem razvoju energetskega sektorja in gospodarstva nasploh. Zato pozdravljam današnje srečanje, saj menim, da bodo predstavljene vsebine ponudile vsem udeležencem dober zgled in izhodišča za nove ideje. Upam, da vam bodo danes dobljene informacije ter izkušnje predstavljenih dobrih praks, današnje mreženje in nove povezave pomagale pri vašem nadaljnem delu. In ko smo prejle z gospod Šumenjak pred začetkom se pogovarjala o prihodnosti in preteklosti, mogoče še informacija, lejte, energetski koncept Slovenije, ko ga bomo enkrat imeli, bo imel več scenarijev. In te scenarije, seveda, scenariji bojo imeli različne, seveda, posledice na razvoj družbe, energetike in podobno. In različne makroekonomske učinke, zato bomo ta energetski koncept Slovenije tudi makroekonomsko preverili, a ne, in se tudi na podlagi tega odločili pravzaprav, kjer smer je najboljša. Tako da, se pravi, tudi vaša znanja oziroma znanja makroekonomistov pridejo v tem primeru zelo prav. Jaz bi se vam vsem zahvalil za pozornost, žal se bom moral kmalo posloviti, ker imam urnik kar precej napet, ampak želim vam vsekakor uspešen dan in zanimive debate, tako da najlepša hvala. Dovolite, da se vam v imenu nas vseh iskreno zahvalim za zelo spodbudno poročilo. Torej, lahko zaključimo, da bo do prizadevanja za
preklop Slovenije na obnovljivo in učinkovito rabo energije ne potekajo v prazno. In da bo to tudi eden od konceptov, ki bo pripravljen v okviru različnih poti, kajti zelo hitro bomo morali, bi že morali priklopiti pravzaprav na pot obnovljive in učinkovite rabe energije, ekološkega kmetovanja in zdrave hrane, kajti druge poti v stabilizacijo razmer v posameznih okoljih in gledano tudi globalno je ni. In, in ta strategija ima rešitve in to fantastične rešitve. In iz leta v leto sem zelo vesela, to so pravzaprav mini slovenske konference in mini mednarodne konference. Lansko leto nas je bilo na mednarodni konferenci 5 govorcev, ne več, ampak z izjemnimi rezultati. Bilo pa je mogoče 6 udeležencev, nič več, ampak izjemno sem vesela do zaključkov, do katerih smo prišli. In tako je tudi vsako leto se je nekaj prineslo. In hvala vam za pozornost in tudi za izrečeno pripravljenost za sodelovanje v, torej v oblikovanje strategije za naše mlade rodove. Hvala in uspešno delo. In seveda zahvala gospodu ministru in generalnemu direktorju. Hvala lepa. Nasvidenje. No, dovolite, sedaj pa bo nadaljeval z predstavitvijo Pariškega sporazuma naš spoštovani v prihodnost usmerjeni magister Uroš Vajgl, namestnik direktorja direktorata za okolje in prostor. Lepo prosim. Najlepša hvala. Tudi v imenu Ministrstva za okolje in prostor vas lepo pozdravljam tukaj z namenom, da v nadaljevanju predstavim upanje in zaveze, ki jih prinaša Pariški sporazum, ki je bil sklenjen konec lanskega leta. Zdaj, že uvodoma je bilo rečeno dejstvo, na katero nas je bilo omenjeno dejstvo, na katero nas znanstveniki že dlje časa opozarjajo, namreč, da dvig globalnih temperatur na raven 2 stopinje Celzija za 2 stopinje Celzija glede na predindustrijsko dobo je tista stopnja, ki prenaša katastrofalne posledice. Znanstveniki nas tudi opozarjajo, da je morda tudi te 2 stopinje že nekoliko podcenjeno in da bi zato, da se resnično izognemo katastrofičnim spremembam podnebnih sprememb, da bi moral biti ta dvig temperatur še manjše. Podnebne spremembe so že dejstvo danes. Če je globalna temperatura, in to dejstvo, ki ga čutimo tudi v Sloveniji, če je globalna temperatura porasla za 0,85 stopinj glede na predindustrijsko dobo, smo v Sloveniji po ocenah, ki jih je ARSO pripravil v publikaciji Podnebni scenariji 1961-2011, zabeležil že 1,7-odstotno povišanje temperatur. V okviru drugih del je ta ista agencija za okolje pripravljala tudi neke scenarije, ki jih zdaj še dodatno krepi o tem, kaj lahko pričakujemo do leta 2050. Zelo značilno je izkazano pričakovanje povečanih poprečnih temperatur še nadalje v Sloveniji, še za stopinjo do 2 stopinje Celzija, glede na to, kakšno gibanje toplogrednih plinov pričakujemo. Pričakujemo lahko spremembe padavin in
povečanje pogostosti izrednih vremenskih dogodkov. To je nekaj, s čimer nas narava skoraj vsako leto opozarja na to, da podnebne spremembe so in da so dejstvo. Spodaj recimo je v tem grafu so zabeležene pogostosti tako imenovanih stoletnih poplav in iz teh grafov se vidi, kako se v zadnjih letih skoraj da ni leta, v katerem ne bi beležil takih dogajanj. Če gledamo na globalno, na podnebne spremembe, moramo pogledati globalno sliko. V teh treh grafih so prizorene razvoj emisij toplogrednih plinov največjih gospodarstv na svetu. Na levo je graf, ki prikazuje njihovo gibanje v zadnjih 20 letih. Na desno pa sta dva grafikona, v katerih v zgornjem se prikazuje po površini teh zastav, obseg toploglednih plinov, ki jih gospodarstvo izpušča, na levi so toploglednih plini na enoto BDP, na spodaj pa toploglednih plini na prebivalca. Že danes je slika taka, da recimo Evropska unija predstavlja manj kot 10% vseh toploglednih plinov, se bo pa ta slika potem v bodoče še bistveno bolj spremenila. Po scenariju, v katerem ne bi prišlo nekim business as usual scenarijem, vidimo, da se toplogledni plini neuzdržno povečujejo, hkrati pa se problematika teh plinov, predvsem v tistih najhitreje razvijajočih se delov sveta, se dodatno še krepi. In to je dediščina in stanje, s katero so se poskušali soočati pogajalci ob pripravi pariškega sporazuma. In pri tem so naleteli na nekatere bistvene dileme, ki jih je bilo težko razrešiti zato, da se je dosegel dogovor, s katerim so se strinjale vse države, praktično vse države sveta. Po eni strani je šlo za razmerje med tem, da emisije toplogrednih plinov in podnebne spremembe, ki jih zdaj že čutimo, so posledice emisij v razvitega sveta, so posledice našega načina dosedanjega razvoja, posledice pa čuti nerazviti svet. V bistveno večji meri tudi, kakor sem prej pojasnil za Slovenijo. Drugo dejstvo je, da že sedaj in v bodoče bodo emisije razvijajočega se sveta bolj pod pritiskom naraščanja. Pričakujemo upravičeno, da ne bodo šli po isti poti razvoja, kakor smo šli mi, vendar po drugi strani pa oni tudi upravičeno pričakujejo, da bodo dosegli tisto raven razvoja, ki ga danes imamo. Zaradi tega je bilo potrebno v Pariškem sporazumu doseči tako ravnotežje, ki je po eni strani razširilo odgovornost za zmanjševanje emisij, po drugi strani pa tudi na odrazitega sveta razširilo odgovornost v dve smeri, da pomaga tako pri preprečevanju posledic, pri preprečevanju odpravljanju posledic podnebnih sprememb in po drugi strani pri krepitvi sposobnosti razvijajočega se sveta zato, da okrepi svojo podnebno politiko. Sam dogovor, ki je bil sklenjen decembra lani, je v mnogočem zgodovinski dogovor. Nastajal je 6 let od propadlih pogajanj v vrhu v Kopenhagnu, propadlih saj v smislu, da je bil namen, da se globalni sporazum doseže že na tistih pogajanjih, čeprav je res, da je dal nekatere pomembne podlage, ki so pomagale tudi nadaljnim pogajanjem poti do Pariza. Podpisnic je tokrat 196, tega sporazuma, ki za razliko od kjotskega sporazuma ne zavezuje zgolj razvite države k zmanjševanju emisij. V okviru kjotskega sporazuma je bilo pokritih zgolj samo še zelo majhen del svetovnih emisij in za resničen boj proti podnebnim spremembam je potrebno ukrepanje vseh in dosežen je bil ta uravnotežen dogovor glede na tiste različna pričakovanja, ki sem jih povedal. Temeljni elementi pariškega sporazuma so to, da je pravno zavezujoč, da je univerzalen sporazum, da vsebuje dolgoročni podnebni cilj,
da vsebuje petletne cikle za zmanjševanje emisij toplogrednih plinov, določila za transparentnost in spremljanje ciljev ter določbe glede finančne in druge pomoči državam v razvoju. Kar se tiče ambicioznosti, je pred njem za poudariti dvoje. Prvo, da določa operativni cilj zmanjšanja dviga globalne temperature znatno pod 2 stopinje Celzija. Ta znatno pod se je prvič pojavil v takšnem dokumentu. Predpisuje pa tudi aktivna prizadevanja za omejitev pod 1,5 stopinje Celzija. V drugi polovici tega stoletja naj bi prišlo do neto ničelnih emisij toplogrednih plinov. To pomeni ravnotežje med viri emisijami in ponori. Določa ta pravno zavezujoče zaveze, ki se zagotavljajo vseh pogodbenic, ki se nadgrajujejo in pregledujejo v petletnih ciklih. Vsakih 5 let poteka tak pregled in prvi pregled bo potekal že v letu 2018 na osnovi tistih ciljev, ki so do zdaj že sporočeni oziroma bodo do takrat še morda dvignjeni. Sam sporazum je transparenten, vse pogodbenice sporazuma morajo zagotoviti svoj prispevek k globalnemu cilju in tudi slediti ta napredek in za izpolnjevanjem tako imenovanih MRV zahtev, se pravi, napredek vseh bo merljiv. Sama pravila za to se še vedno vzpostavljajo in tudi se še nekaj časa bodo vzpostavljala v okviru nadaljnjih tehničnih pogajanj. Sporazum je pošten, ima določila glede pomoči za ranljive in najmanj razvite države. V okviru pariškega dogovora je tudi cilj mobilizacije 100 milijard ameriških dolarjev na leto do leta 2020, ki je bil sicer dogovorjen že v Kopenhagnu. In je pa tudi dogovorjeno, da bo ta nadgrajen in povečan z novim ciljem za naslednja leta. Določbe se dotikajo tudi povečanja administrativne sposobnosti in prenosa ustreznih tehnologij v države v razvoju. Sama nadaljna časovnica, kar se tiče sporazuma, je, da po slovesnemu podpisu, ko se je odprlo podpisovanje sporazuma, sporazum je še zdaj odprt, da ga nadaljne partnerice podpišejo, temu bo sledila ratifikacija z namenom, da se sporazum pravočasno uveljavi in začne tudi implementirati z letom 2020. Zelo pomemben bo prvi pregled ta mednarodni leta 2018, zaradi tega, ker v pariškem dogovoru je eksplicitno navedeno, da mora znanstveni odbor IPCC opredeliti, ali dosedanje cilje, ki so jih sporočale partnerice, omogočajo dosega 1,5 stopinje Celzija in bo podalo verjetno tudi kar politična priporočila glede tega. Do leta 2020 se na osnovi tega pregleda vse države, ki so do takrat javljale cilje, imajo možnost in spodbudo, da te cilje nadgradijo. Do leta 2020 se pričakuje tudi priprava nacionalnih srednjeročnih strategij. Leta 2023 potem poteka prvi globalni pregled zavez in potem vsakih 5 let podobno. Kar se tiče nadaljnjih korakov, ki se tičejo Slovenije in Evropske unije, potrebno je omeniti, da Slovenija, kar se tiče ciljev zmanjševanja emisij, v tem sporazumu sodeluje v okviru skupnega evropskega cilja in naši podrobnejše zaveze za našo državo bojo določene v evropski zakonodaji. Čaka nas po eni strani ratifikacija sporazuma. Ravno včeraj je bilo v Luksemburgu pogovor med ministri za okolje glede te časovnice. Dogovorjeno je bilo, da se aktivnosti za to pospešijo. Saj dve državi sta že ratificirali, Mačarska in Francija. So pa nekatere države, ki še z ratifikacijo čakajo, nekatere tudi pravijo, da bojo počakali, da bo ta zakonodajni svežen dokončno sprejet. Zaenkrat pri nas načrtujemo, da bomo s postopki ratifikacije začeli v jeseni letos in to bi pomenilo, da lahko ratifikacijo zaključimo v prvi četrtini ali pa saj v prvi polovici naslednjega leta. Zakonodajni svežen
ki bo določil obveznosti izpolnjevanja tega cilja najmanj 40%, ki ga je Evropska unija javila kot skupni cilj do sedaj, je priprava tega že poteka. Na mizi je že zakonodajni predlog za zmanjšanje 43% zmanjšanje emisij v sektorjih trgovanja z emisijami, to sta energetika in industrija, to so glede na leto 2005. Prihaja pa naslednji mesec, prihajata pa dva zakonodajna predloga. Prvi, ki bo določil, kako se porazdeli cilj minus 30% zmanjšanja emisij v drugih sektorjih, glede na leto 2005, tukaj pričakuje lahko tudi Slovenija nacionalni zavezujoč cilj. In tudi predlog, ki bo določil, kako se bo prvič raba tal in gozdovi vključila v podnebno energetski okvir EU. Ta sektor, se pravi LULUCF, je namreč na mednarodni ravni veljal in v okviru evropske zakonodaje pa v notranji evropski zakonodaji pa tega ni bilo. Če primerjam samo malo, kako izgleda ta podnebno energetski sveženj 2020 v primerjavi s tem 2030 v primerjavi z aktualnim do 2020, tukaj sta dve tretjine svežna, se pravi to, kar se tiče toplogrednih plinov in obnovljivih virov. Poleg tega seveda imamo še cilj za energetsko učinkovitost. Do leta 2020 je veljal cilj 20% zmanjšanja toplogrednih plinov glede na leto 90. Delež tega trgovalnega dela je bil 21% zmanjšanje, ostali sektori 10% zmanjšanje in nacionalni cilji so se postavljali od minus 20 do plus 20. Slovenija je v tem primeru imela možnost še dvigovanja emisij do največ 4% glede na leto 2005. V naslednjem obdobju za izpolnitev tega najmanj minus 40% cilja je na mizi predlog že za minus 43% zmanjšanje v sektorjih trgovanja. V ostalih sektorjih bojo morale pa evropske države skupaj doseči minus 30%. Nacionalni cilji se bodo tukaj gibali od minus 40%, kolikor bojo morali zmanjševati najbolj razvite države članice, pa do minus 1% bi bilo bolj pravilno. Se pravi, ukrepanje se pričakuje od vseh. Cilj, ki bo veljal za Slovenijo, lahko pričakujemo predlog tega 20. julija, ko bo podan zakonodajni predlog in prav tako bo podan zakonodajni predlog za LULUCF. Pričakujemo, da bo ta pogajanja precej pestra, odvijala pa naj bi se vsaj do konca leta, verjetno do konca leta 2017. Je pa sprememba v novem okviru tudi na področju obnovljivih virov, da do leta 2020 je veljal 20% cilj na ravni Evropske unije. Slovenija je pri tem imela 25%, cilj doseči 25%, kot dobro veste, do leta 2020 v končni rabi energije. Za leto 2030 naj bi veljal cilj na evropski ravni 27%. Morda majhna napaka tukaj, ni pravno zavezujočih nacionalnih ciljev do leta 2030 v tem svežnju, vendar pa je vsaka država si bo dolžna zastaviti nacionalni cilj in tudi v okviru pregleda skupnega bo potrebno zagotoviti, da se te nacionalni cilji seštejejo v teh najmanj 27% skupnega deleža obnovljivih virov v končni rabi energije. Pomembni elementi širše poti naprej. 2018 potekna dialog na skupni ravni glede tega 1,5 stopinje Celzija. Namreč cilj minus 40% na ravni Evropske unije je nekje na trajektoriju, ki omogoča morda 2 stopinje omejitev globalnih temperatur na 2 stopinje Celzija. Vprašanje je, če zadošča za cilj znatno pod 2 stopinje Celzija, zagotovo pa ne omogoča doseganje 1,5 stopinje Celzija. Tako da pričakujemo lahko, da bo takrat potrebno pogledati, kakšne so še nadaljne možnosti za povečanje ambicij. Do leta 2020 naj bi vse pogodbenice pripravile dolgoročne strategije, zato da se doseže tisti cilj doseganja ničelnih stopinj, neto ničelnih emisij v drugi polovici stoletja. Tudi na ravni Evropske unije
še te cilji niso bili določeni, je politični cilj 80-95% zmanjšanja emisij do leta 2050, ni pa nikoli bil soglasno sprejeta tako imenovana časovnica oziroma roadmap v nizkoogljično gospodarstvo, ki je določala cilje za 2030, predlagala in cilje za 2030 in 2040, tako da to nas še čaka. Včeraj je bilo to tudi omenjeno na zasedanju, komisija naj bi počakala na izkupičke tega dialoga, vendar pa časa do 2020 ni veliko in do 2020 naj bi pogodbenice to pripravile. Kar se tiče drugih elementov sporazuma, morda samo omenjam, na področju prilagajanja podnebnim spremembam, se pravi, ne glede na to, ali mi uspemo zdaj zmanjšati bodoče emisije toplogrednih plinov, podnebne spremembe čutimo že zdaj in tudi v procesu zmanjševanja bomo imeli nadaljne izpuste toplogrednih plinov, zato je potrebno sprejeti tudi strateški pogled na to, kako se temu prilagajamo v vseh sektorjih. Do konca letošnjega leta nameravamo sprejeti strateški okvir v Sloveniji. Na podlagi dela, ki je bilo pripravljeno do konca leta 2014, se pravi ocen tveganim priložnosti, ki jih prinašajo podnebne spremembe, lahko že letos jesen pričakujemo, bomo predlagali nek razširjen posvetovanje glede tega strateškega okvira, da ga do konca leta določimo. Tudi na ravni Evropske unije bo v letu 2017 potekal pregled tega, kako so vse države in v kakšnem stanju so vse države pri pripravi tega in bojo podane verjetno smernice za naprej. Pomembno je tudi, da se nadaljuje s tem dvigom finančne pomoči državam v razvoju, mobilizacije teh 100 milijard evrov do leta 2020. Mi se ravno prizadevamo, da bomo prvič v okviru iz sredstev podnebnega sklada uspeli milijon evrov alocirati kot slovensko dodatno finančno pomoč, podnebno pomoč državam v razvoju. Morda tri misli glede tega pariškega procesa. Po eni strani pomeni pariški proces en pomemben signal oziroma sireno, da je treba ukrepiti boj proti podnebnim spremembam in pri tem zmanjševati odvisnost od rabe neobnovljivih fosilnih goriv. Zagotovo pomeni zavezo v ukrepanju, toliko bolj za razviti svet. Razviti svet mora pri tem ne zgolj zaradi zgodovinske dediščine, ampak tudi v dobro vseh pokazati zgled in Slovenija kot del tega sveta ima pri tem tudi svojo dolžnost. Ne nazadnje pa zadnja misel, da pariški sporazum predstavlja zgolj nek okvir, ki ga je potrebno napolniti z načrti in napolniti z ukrepi. In temu bo lahko pomembno prispeva tudi današnji posvet. Sam dogovor je takrat ministrstvo pospremljalo z besedami, da Pariz ni začetek poti, ni konec poti glede na globalnih podnebnih prizadevanj, temveč pomeni šele novi začetek in najbolj od vseh besed, ki so najbolj odmevale v Parizu, ob končnem delu pogajanj, se mi je najbolj utrnila v spomin besede, ki jih je izrekel ameriški predsednik Obama, da mi smo ena prvih generacij, ki občuti posledice podnebnih sprememb in zadnja, ki lahko ukrepa. Hvala vam lepa. Magistru Urošu Vajglu, iskrena hvala. Jaz se zelo opravičim, ker me ni bilo ves čas tukaj zaradi pogovora z gospodom sekretarjem. Smo prva in zadnja generacija. To je to pomembno sporočilo, ki se ga moramo zavedati. In zato potekajo te naše inicijative malo več kot 25 let, usmerjene cilju, da kot prva in zadnja generacija tudi ukrepamo in začnemo jemati realnost, našo realnost resno. To pomeni,
da je nujno potrebno zastaviti alternative in med alternativami izbrati alternativo, ki najbolje rešuje današnje probleme. In temu je namenjen naš posvet.